And pressure goal. Yeah, should be saved it was a declare. Nancy, what should you pitch? Brazil, yeah, pretend you lose on the Dernak. Lepo zdrav, moje ime je Franc Breznik Majši, sem predsednik društva vojnih veteranov Bedrenjak 91, to je društvo, ki združuje vse prve vojake, nabornike, zdaj ta 91, torej za učnih centrov, IK in Petre, vsi, ki so služili takrat, ki so zaprisegli in ki so nosili ključno vlogo pri takratnem ostajanju razvesiti samostojnosti, torej večinoma teh vojakov je bilo častni četic, katero je takrat vodil Gledev Krkovič. Mi smo že to pred dvema letoma stali, na dvema letoma smo ustanovili to društvo, ker z nekim malim namenom, skromnim, ker smo ugotovili, da v bistvu slovenski narod ima eno samo uničevalno noto. Slovenski narod v bistvu zna in zna uničiti svoje tiste najboljše fante, rekleta, najboljše sinove in potem prihajajo tipični pocankerjev na vrh neki ljudje, hlapci. In naš narod, koliko smo jaz zdaj odtev sem nekaj časa preživel tudi v Stojini, je v bistvu zelo specifičen. Po eni strani je zelo ne samo zavesten, kaj ugotoviš vsaki dan. Ugotoviš ob vseh največjih slovenskih praznikih, ko ne visijo slovenske zastave, ko mladina ne pozna vsaj enega celega besedila ene slovenske pesmi, enega celega besedila ene slovenske popevke, ko na radijskih valovih venomer odzvanjajo neke jugonostalgija za nekimi časi, nekih tujih popevkarjev. Slovenski narod je specifičen po gradnji hiš, kjer ukrivite vse stile, vse, kar vidite na svetu, se sklanjeno tudi na arhitekturnem področju. Nimamo ene svoje tipične slovenske hiše. Slovenski narod je specifičen to, kar moramo se danes priznati. Prišeljen je z rovicama pisa, zdaj tega, ker je to bila napitnica, to je bila gostilnička dobra napitnica, ki je imela eno univerzalno besedilo. In ta napitnica nas pelje tudi skozi to zgodbo, zakaj smo se danes tukaj zbrali. Zbrali smo se, ker je Mario do teh 20-ih leti pozabil na ljudi, ki so igrali ključno vlogo za to, da smo tam, kjer smo. Ali pa smo tam, kjer nismo. Zato ker osamosvojitelji so imeli eno tipično, pošteno željo, da se slovenski narod končno trese nekega hlapčestva, da stopi na neka pota nekega moderno civiliziranega naroda, ki se zasluži to zgodbo. Zakaj mora priknati na to pot? Čisto enostavno. Zato, ker ta narod, napravo recimo našim sosedom Avstrijcem, ima jezik, nekaj stoletje, ima svojo zgodovino, ki je pač bila kakorkoli zaradi nekih nasprotovanj med samim narodom. Ten bistvo zgodba zase, torej to, da se to zgodba življenjsko izgodila pred 100 leti, pred 500 leti. Vsi pravijo, imeli smo ključno možnost točno v tem času. Po razpadu Berlinskega zidu, po razpadu bivših totalitarnih režimov. Mogoče smo imeli to zgodbo že lahko leta 45. In zgodba, ki je tudi zelo zanimiva, je, da prvi slovenski vojaki do pred kratkim niso imeli statusa vojnih veteranov. Prvi slovenski vojaki niso imeli statusa vojnih veteranov. To je tudi ena zelo ironična, zelo zanimiva zgodba tega naroda. In skupaj želim si, da preko tega združenja doživim vsaj, upam jaz kot srednja generacija, čez nekaj let, neke uspehe. In uspehe vidim točno v tem, da od praznikih pa morda nekateri Slovenci nosili spet kakšno tipično slovensko narodno nošo, da bo mladina znala vsaj dve slovenski pesmi, da predstavniki, ki so danes tukaj, bojo morda se lahko sedeli med nami, da ne bojo spet zaprti v kakšnih celicah, na kakšnih montiranih procesih in predvsem to, da spremenimo himno, katera bo vsebovala neke ključno besedilo, ki govori o nas, da smo domoljubi, ne pa da smo univerzalno ljudstvo, ki se želi samo neke bratske enotnosti in združevanja s tujimi narodi. Tuji narodi prezirajo na nas, zaradi tega, da nas dobijo. Nič druga ni tukaj.
In želim si, da nam to uspe in če bo ta uspeh teh ciljev, uspeh te organizacije, potem smo danes vredni vsi tukaj, da smo tukaj in da podpremo to institucijo. Hvala za besedo. Hvala za to, da je gospod Dino Loto, da je po sredini pa vemo gospod Tomaš Pavšič, ne Tomiše, Tomaš Pavšič, kako se je. Vse malo se bo sam predstavljeno. Lepo pozdravljeni, spoštovane gospe in gospodje, spoštovano predsedstvo. Malce se neugodno počutim, kot te strani umetnike nisem navajen držati tako mikrofonu, ampak jaz upam, da boste zdržali. Življenje je sestavljeno iz nekaj malih zgodb in ne zamerite večje na takšno majhno zgodbo, povem tudi danes vam. Na poti na ta cenjeni skup sem srečal kolega iz prvih bojnih vrst v času poslovanja naše lepe dežele. Bil sem prav zgrožen, ko sem slišal naslednje besede. Marjan, komentiraj to vabilo, ki si ga dobil. Jaz sem odgovoril, ne more ga komentirati, ker bom komentiral potem, ko bom se vrnil iz tega skupa. Pa rekel, pa kaj greš ti tja? Jaz sem rekel, ja, ljubi Bog, to da grem, zakaj pa ne? Ja pravi, kaj pa moraš ti tam iskati? Ne zamerite mi, da ga imenujem Dragi Borut. Jaz pa pravim takole, Dragi Borut, nič nimam tam za iskati, ker vem, kaj bom tam našel. Igorja, Lojzeta, Toneta, Janeza. To so možje, ki so stali na... Braniku naše države takrat, ko je bilo to najbolj pomembno. In verjemite mi, da nisem tako domišljal, da bi kot kriterij vzel to, da niso mene razočarali. Da jim zato še danes zaupam. Ampak niso razočarali države, niso razočarali slovenskega ljudstva v pretežni meri. In to so upravičili z dejstvi, ki so nesporna, dokazljiva in ki jih vsi poznamo. Zgrozilo me je nekaj druga, Dragi Bor. Pa ne mislim na Pahorja, da se ne bi napak razumeli. In sicer to, da je naš zgodovinski spomin tako prekleto kratek. Če že mi, ki smo bili v prvih vrstah, ne vemo, kdo je bil takrat tisti, ki nas je pozval in uspešno vodil, kako ne bi bilo to naši otroci. Če mi tega ne povemo. Jaz sem zelo ponosen človek. Rad imam parade. Pa ne parado ponosa. Bil bi pa zelo zadovoljen, če bi imel parado veterank in veteranov. Ker bi se pokazali, da mi starejši, mladeniči in mladenke, vendar le imamo Lojze Petraleti se reko jajca. Ne? A jaz to s ponosom ponavljam. In takrat smo dokazali, da jih imamo in ne bo nič narobe, če to pokažemo tudi dalje. Pravijo, da se bom politično obarval, če bom stopil skozi ta vrata. Ja, ljubi moji, se pa meni, da so že znanstveniki pred ne vem koliko časa pogruntali, da smo ljudje poleg homo erectus, ki si redki, ki smo pokončni in večina nas tu sedi takih, tudi homo politikus in torej je to nujno zlo. In če se eni obarvajo levo, zakaj se ne bi drugi desno? Če eni spoštujemo ene, zakaj ne bi spoštovali še drugi? Tu pa je že tisto, kar je osnovno vprašanje. Medsebojno spoštovanje. In tudi med vami danes ponavljam to. Bil sem odlikovan. Ta država in narod sta me odlikovala in s ponosom sem sprejel to odlikovanje iz rok pokojnega predsednika Drnovška. Toda danes vas vprašujem, če smem biti ponosen na to odlikovanje enako kot takrat, ko sem ga sprejel. Kajti poleg mene so to odlikovanje dobili tudi tisti, za katere jaz in mnogim Slovenijo mislim, da si ga niso zaslužili. In če so to enaki kriteriji, potem seveda se vprašujemo, kakšni so ti kriteriji. Zato pravim, če je tako, kot ste napisali v pozivu, da je to organizacija, ki bo združevala vse, ki smo takrat stali na braniku domovine in teh ni malo, potem verjemite, da to ne bo majhna organizacija. In če jo boste volili vi, potem sem prepričan, da nas tudi ne boste izneverili, tako kot takrat ne. Zato vas pozivam,
da te svoje besede tudi uresničite. Hvala. Gospod Pavšič, če bi kaj se prijavil, potem pa gospod Grim, se mi zdi, če se ga pravijo na desni sebe. Najprej omizijo in vsem vam, vsem nam, lep slovenski pozdrav. Prihajam iz Idrije, morda za nekatere zakotja ali podeželja, ampak bom rekel par besed o Ljubljani, o naši prestolnici, ki jo imam rad. Ampak začel bom z Gorico. Z Gorico, tisto, ki jo je imenoval Župančič v svoji pesmi. Ne bom rekel stara Gorica ali italijanska Gorica, kot športni novinari piše, da ne govorijo. Torej, če pridete v Gorico, na tistem v Gorico pravim, to ime je, so dali Slovenci in je to izkazano na cesarjevi varovnici iz leta 1001. No, v Gorici na gradu visi italijanska trikolora, državna zastava. Dobro. Ampak, ko človek pride v Ljubljano, na ljubljanskem gradu ni slovenske zastave. O tem sem že govoril neštetokrat v Ljubljani, na Dragi, v Števerjanu, tudi nekaterim ministrom sem to potopil. Vendar se nič ne premakne. Torej, mi nismo kot Hrvati, ki imajo povsod, tudi če so v Sloveniji, je več zastav hrvaški kot slovenski, ali pa hodijo po svetu. Ali Italijani, ki imajo v svojem abecedniku, kjer so črke od A do Z, pod B piše bandiera. Pri nas, veste kaj je pod Z, ni zastava, je zajec. Zares, Cankar je rekel, da smo hlapci, preveč, kak smo bi hlapci. Ampak na žalost smo tudi zajci. Hvala. Vsem zbrani in prav lep pozdrav. Eden od razlogov, da je bila slovenska osamosvojitev tako uspešna, je bila tudi, da smo bili izjemno učinkoviti. In prav je, da tako delamo tudi danes, če že na žalost nimamo trenutno take vlade, ampak priložnost za zamenjati po zmeri. In zato samo eno kratko novico. Sam sem bil tudi med tistimi, ki sem bil v Vilenici, prisluhnil sem Pahorju, in zakon o spremembi himne, ki bo kot himno vzpostavil celotno Zdravljico in določil, da se seveda zapoje tudi vers, ki opredeljuje slovenski nacionalni prostor, da vzpostavi kot nacijo, je pripravljen, sem jo že napisal in je to na razpolago za vložitev državnem zboru. Hvala lepa. Kaj prosim, ja? Se lahko predstavljaj, prosim? Spoštovanje, sem Franc Zabukošek iz Šentjurja. Torej, vsem pobudnikom iskreni pozdrav in vesel sem, da sem danes tukaj, kot je kolegica Sana rekla. Res sem nekako pogrešal takšno zborovanje, takšno srečanje. Torej, čisto kratko, bom pa samo to, mislim, da je tudi razprava o predlogih in tako naprej. Gde so čudovite besede, zato se ne splača ponavljati, vendar rad bi sledeče rekel, da poleg osebnih članstvov je bilo rečeno, da so tudi društva lahko in mislim, da bi tu bilo potrebno, da je tudi Svetovni slovenski kongres omenjen in tudi ima možnost kot članstvo, kajti Slovenci po svetu so da tisti dan, ko se je začela vojna, veliko prispevali k naši samostojnosti. In zato je prav, da se jim izraži tudi na tak način to spoštovanje. K temeljni namen, mislim, da dejansko vse, kar je bilo rečeno, podpiram in sprejemam. Rad bi pa dal čisto osebno željo, da dejansko gradimo torej samostojno Slovenijo na programu Zedinjene Slovenije kot prve politične stvarnosti v naši domovini iz leta 1848, mislim. In kar se himne tiče, bi pa dodal to, da